Lepo zdrav, sem Sergej Lah, na Izumu sodelujem v skupini za odnose z javnostmi, ukvarjam se z izobraževanjem in oblikovanjem odnosov z uporabniki ter sem član uredništev različnih Izumovih medijev. V naslednjih minutah vam bom predstavil pogled na COBISS iz perspektive socialne ekonomije oziroma kako je mogoče na mrežo povezanih knjižnic kot je COBISS.net pogledati tudi kot na družbeno omrežje. Če se zazremo desetletje in še nekaj let v preteklost, je bil Mark Zuckerberg še sredi pubertete in se je šele učil programiranja, o Facebooku pa mu se verjetno še sanjalo nekaj dost. Ko je bil leta 2003 podpisan sporazum o vzpostavitvi mreže COBISS.net in izmenjavi bibliografskih zapisov med nacionalnimi knjižničnimi informacijskimi sistemi držav Zahodnega Balkana. Ob podpisu sporazuma so se v mreži COBISS.net povezali knjižnice 4 držav. Danes nas je dvakrat toliko. COBISS.net na področju razvoja knjižničnih informacijskih sistemov tako danes povezuje 8 držav, skupaj 1400 knjižnic. V mreži se povezuje in sodeluje več kot 5800 knjižničarjev, ki uporabljajo informacijske rešitve v 8 nacionalnih jezikih in 2 vrstah pisav. Če pogledamo na COBISS.net z perspektive socialne ekonomije, je teh 5800 knjižničarjev iz različnih nacionalnih knjižničnih sistemov izmenjalo do danes več kot 800 000 bibliografskih zapisov. Na ta način so sodelovanje ustvarili, gledano seveda kumulativno, več kot 12 milijonov bibliografskih zapisov v bazah nacionalnih knjižničnih informacijskih sistemov. Sistemom COBISS na ta način vsa ta leta uresničujemo idejo socialne ekonomije, katero temelj predstavljajo sodelovanje, vzajemnost in izmenjava. Na ta način smo na eni strani omogočili znatne prihranke časa in denarja, hkrati pa ob izgradnji mreže za izmenjavo in dostop do informacij skoraj neopazno gradimo še nekaj večjega, morda celo bolj pomembnega, to je skupnost uporabnikov. V mislih imam skupnost uporabnikov, ne le knjižničarjev. Govorim o širši skupnosti, katere največja skupina so končni uporabniki, obiskovalci knjižnic, otroci, šolajoča se mladina, študentje, odrasli, raziskovalci. To je danes, če pogledamo skozi številke aktivnih uporabnikov COBISS Plusa in mCOBISSa, več kot 300 000 končnih registriranih uporabnikov. Neregistriranih pa nas je vsaj še enkrat toliko. Ocenjujemo, da nekje dobrih 800 000. Če vidik socialne ekonomije sistema COBISS, to je torej vzajemne izmenjave informacij in sodelovanja med knjižnicami ter njihovimi uporabniki samimi, primerjamo s paradigmo že uvodoma izpostavljenih družbenih omrežij, lahko COBISS.net brez večjih zadržkov obravnavamo kot digitalno, socialno oziroma družbeno omrežje. Uporabnikom v okviru različnih COBISS storitev že nekaj časa omogočamo funkcionalnosti, ki so sicer značilna za druga popularna družbena omrežja. To so na primer uporabniški profili z enotnim sistemom prijav, deljenje vsebin, na primer rezultatov iskanj, posameznih bibliografskih zapisov in podobno, obveščanje in opozorila v okviru servisa Moja knjižnica, interaktivni klepet z uporabniškim servisom COBISS, informiranje in podobno, pa še kakšne funkcionalnost COBISS aplikacije v tem kontekstu popularnih družbenih medijev bi morda lahko našli in si na ta način naslikali željeno podobo bodoče COBISS virtualne knjižnice kot družbenega omrežja, pa vendar se dajmo vrniti k temu nekoliko kasneje. Preden namreč zaokrožim to razmišljanje v tej smeri, vas želim namreč povabiti še k sodelovanju v okviru aktualnih družbenih medijev, s pomočjo katerih že sicer gradimo skupnost COBISS in se povezujemo z vami knjižničarji in COBISS uporabniki že nekaj let. Vsem znana družbena omrežja, kot so Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, namreč že lep čas uporabljamo za namenom povezati se z različnimi ciljnimi skupinami uporabnikov naših servisov v skupnost, ki bo skupaj oblikovala našo in vašo COBISS knjižnico prihodnosti. Na Facebooku smo že pred leti vzpostavili stran, ki smo jo poimenovali COBISS poti do znanja, predvsem s ciljem povezati se s slovenskimi uporabniki. Spodbojeni s tem zgledom in s ciljem povezovanja vseh članic COBISS.net je letos sledila vzpostavitev uredništva družbenih medijev, v katerem sodelujejo predstavniki posameznih nacionalnih COBISS centrov.
Člani uredništva se sestajajo 2-krat mesečno, sicer online preko Zoom sestankov, vendar nič manj učinkovito in aktivno. Z svojim delovanjem uredništvo zaenkrat pripravlja večjezične vsebine za Cobis.net Facebook stran v jezikih vseh sodelujočih držav. V pripravi pa so tudi vsebine za druge družbeno-medijske platforme. Na Facebooku smo prisotni že nekaj časa. Platformo dojemamo predvsem kot sodelovalno orodje, ne kot promocijsko trobilo. Pogosto nas pohvalite v tem pogledu za posredovane vsebine in poveste, da nas redno spremljamo, vendar si sami želimo in prizadevamo, da nas ne bi le spremljali, ampak bi z nami sodelovali pri oblikovanju in izboljšanju naših servisov in storitev. Tako smo v letošnjem letu vzpostavili spletno Facebook skupino namenjeno končnim uporabnikom Cobis Plus in mCobis. V skupini ob knjižničarjih, ki jim je bila skupina prvotno namenjena kot dopolnitev spletnih webinarjev o uporabi spletnega kataloga Cobis Plus in mobilne aplikacije mCobis, danes tako sodelujejo učitelji, študentje, dijaki, učenci osnovnih šol in njihovi starši. Uporabniki v skupini sodelujejo tako, da prispevajo svoje vprašanja, pobude in pripombe. Na ta način pomagajo sebi in drugim uporabnikom, pa seveda tudi nam, saj je le tako lahko učinkovito skrbimo za izboljšave in pripravo novih programskih rešitev. Če ste bili pozorni, sta na predhodnih prosojnicah opazili grafikona s podatki o uporabnikih oziroma sledilci naših Facebook aktivnosti. Grafikona tako za slovensko kot Cobis.net Facebook stran prikazujeta, da smo na Facebooku najbližje ženski populaciji srednjih let. Kar se tiče moških uporabnikov, jih kot kaže na Facebooku ne zanimamo preveč. Posebej velja to za slovensko Facebook stran, za slovenske moške. No, vse moški iz drugih držav Cobis.net za malenkost popravijo vtis v tem pogledu. Kot vidimo iz grafikonov, se na tej platformi zelo težko približamo mlajšim od 30 let. Zakaj je tako? Je priložnost za razpravo v kakšni drugi priliki. Sami se zavedamo, da različne ciljne skupine uporabnikov uporabljajo različne platforme, zato jih tudi nagovarjamo na drugih omrežjih. Z mlajšimi uporabniki, študenti, raziskovalci in tako dalje si tako prizadevamo vzpostaviti sodelovanje s pomočjo družbenih omrežij, kot sta Twitter in LinkedIn. Na Cobis Twitter profilu združujemo tudi nekaj vsem dostopnih Twitter list, preko katerih lahko tudi vi sami lažje spremljate dogajanje in trenje na področju knjižničarstva, tako v Sloveniji, državah Cobis.net in drugod po svetu, tudi če sami niste uporabnik Twitterja. Seveda ne velja spregledati YouTube kanala s Cobis izobraževalnimi video vsebinami, ki so sicer del Cobis spletne strani, s katerimi populariziramo in poenostavljamo spoznavanje uporabe naših storitev in servisov. V letošnjem letu smo s pomočjo kolegov iz držav Cobis.net začeli vključevati na YouTube kanal izobraževalne vsebine tudi v jezikih ostalih članic Cobis.net, ne le slovenskem. Bolj poglobljeno sodelovanje, tako z vami knjižničarji, kot končnimi uporabniki z področja znanosti, izobraževanja in kulture, se trudimo podpreti s spletnim dnevnikom Blog Cobis. Vsebine spletnega dnevnika z področja knjižničarstva, informacijskih tehnologij, izobraževanja in kulture prispevajo zaposleni iz Izuma, knjižničarji slovenskih in tujih knjižnic, raziskovalci in drugi. Z rednimi aktivnimi vsebinami spodbudimo zanimanje dobrih 10 000 bralcev na leto. Večina obiskovalcev bloga Cobis, to je 80%, je Slovenije, 20% od drugod, predvsem iz držav Cobis.net, od koder si prihodnosti obetamo tudi več bralcev in avtorjev. Še bolj strokovno povezovanje pa smo na podoben način zastavili z revijo Organizacija znanja, ki je naš najstarejši medij. S posodobljeno e-podobo se je uvedel tudi nov založniški koncept, ki prinaša več vsebinske ažurnosti in hkrati povezovanje z aktualnimi družbenimi mediji. Tako, če se sedaj po tem pregledu naše prisotnosti na mainstream družbenih omrežjih, s pomočjo katerih si prizadevamo za povezovanje z vami in uporabniki knjižnic, vrnemo k prej prekinjenemu razmisleku o Cobisu kot o družbenem omrežju, verjetno ni potrebno posebej poudarjati, da vse predstavljeno počnemo, ker verjamemo, da lahko edino na osnovi povezovanja in sodelovanja skupaj zgradimo virtualno knjižnico prihodnosti.
Kakšna bi naj bila ta naša skupna virtualna knjižnica prihodnosti, je vprašanje, na katerega bomo v prihodnjih letih odgovarjali skupaj. Sam, kot bralec in uporabnik knjižnic, pa si na primer predstavljam, da bomo v prihodnosti s pomočjo možnosti, ki jih ponuja Cobiss profil in servis Moja knjižnica, posameznim bibliografskim zapisom kot bralec lahko dodal tudi svoje komentarje in ocene in tako preko njih izmenjam mnenja o knjigah in o prebranem z drugimi uporabniki oziroma člani Cobiss skupnosti. Če grem v tem razmišljanju še naprej, si na primer predstavljam, da bo del virtualne knjižnice lahko tudi preprost katalog moje domače oziroma osebne knjižnice, ki ga bom na primer po principu že danes obstoječih virtualnih knjižnih polic v Cobiss profilu s pomočjo vnosa osnovnih podatkov o gradivu v Cobiss Plus ali mCobiss ustvaril kar sam. Na ta način si bom zagotovil učinkovit pregled virov, ki jih posedujem, knjige in druge vire v svoji zbirki pa bom lahko enostavno ponudil v uporabo kar drugim uporabnikom Cobiss skupnosti. Kaj pravite na to sliko Cobiss virtualne knjižnice prihodnosti? Pa zaključimo v duhu te predstavitve. Sodelujte z nami. Zaupajte nam, kako pa vi vidite svojo prihodnost s Cobissom. Na spletni povezavi na zaslonu, ki jo posredujem tudi v klepetu, je pripravljena interaktivna virtualna tabla za skupnostno online viharjenje možganov. Zapišite, karkoli vam pade na misel v pogledu vaše in naše skupne prihodnosti s Cobissom. Kako si jo predstavljate, kaj bi si želeli, česar si pa morda ne bi želeli. Vsa obstoječa mnenja in komentarje drugih udeležencev lahko tudi komentirate in ocenjujete in dopolnjujete, tako kot to počnemo v skupnosti. Vaši odgovori so seveda anonimni, pa hvala za sodelovanje.